Pozdravljeni, spretni prstki. Sreda je in spet smo skupaj. Današnja sreda je spet ena izmed tistih, ko se dobimo in ustvarjamo. Z Mašo sva danes pripravili prav posebno idejo in sicer bova reciklirali stare oziroma izrabljene, porabljene zgoščenke. Če si zato, Maša, bi z delom kar pričeli. Se strinjam. Za izdelavo zgoščenke obešanke potrebujemo zgoščenko, ostanke penaste gume, post-it blokec, obojestranski selotejp, škarje in svinčnik. Sama po navadi, kadar moram doma kaj zapisati, vedno iščem list in kuli. In tale najna obešanka, ki jo bova izdelali danes, bo tista, ki bo držala listek in kuli na svoje mesto, saj bo imela žepek, kamor bomo lahko dali kuli, v spodnjem delu obešanke pa bomo prilepili listič, ki bo vedno na voljo. In najbolje je, Maša, da res kar pričneva z delom. Za osnovo najprej potrebuješ košček penaste gume v velikosti približno 19x7 cm. Tako da boš kar malce, nič hudega, to te ne bo nič motilo. Tako da boš malce odmerila takole 17 cm, pa potem 7 cm, pa potem v višino 17. Ali pa ravno obratno, bo pa tukaj le 17, pa potem. Jopala. Maša bo sedaj le odmerila. Približno. To bo predstavljalo ozadje naše najne zgoščenke. Sedaj pa 7 cm po robu gor. Se lahko, Maša, kar na gumo položiš, pa boš lažje odmerila. Dvakrat po 7 od roba gume, pa potem ta dva povežeš, pa je. Takole. Pri 7 narediš črtico. Pa še malce višje, skratka najdemo dve točki, to ste se že zihr pri geometriji učili. Pa še takole višje, spet odmeriš 7 cm. In potem te dve črtici s črto povežeš. Ker tako daljšo črto boš morala narisati do 17, ne? Tako, narišeš rahlo črto in sedaj pri tejle, kjer si odmerila 17, narišeš še robno črto in odrežeš. Tako si bova pripravili osnovo, kamor bova prilepili zgoščenko in pa blokec. Sedaj pa izrežeš ta pravokotnik. Bo šlo? Ja. Tako. Takole, da bova lahko zgoščenko obesili oziroma najino obešanko obesili, bova sedaj na tale pravokotnik položili najprej CD približno na sredino in zarisali takole krog oziroma pol krog v tem zgornjem delu. Tukaj bova, v spodnjem delu ni potrebno, sedaj pa bova s temle ravnilom odrezali še takole, da bo na sredini ostal približno 1,5 cm, 2 cm rob. Skratka, z vsake strani odrežeš 2 cm. Okay. Mogoče celo 2,5, tako da nama potem res ostane 2 cm na sredini. To se pravi 2 cm in pol. Še enkrat bova izmerila. Viš, sedaj je ta delček zelo širok, midve pa bova takole izmerili 2 cm in pol. To se pravi, če od 7 odštejema 2x po 2 cm in pol, potem nam ravno 2 ostane na sredini. Pa še z te druge strani 2 in pol. Ja. Ravno prav. Tako, sedaj pa odrežeš do črte. Navpično, tako, pa še na drugi strani do črte, potem pa spet ta rob, ki sva ga narisali, po zgoščenki, do črte. Tako sva potem odrezali ta odvečni del penaste gume. Takole, kar korajžno odreži, nič hudega, če malce zarežeš. Tako,
sedaj pa, kakšne barve bo tale tvoj nosilec ali pošastko, ki bo nosil kulje? Bom pogledala, kakšne. Bo pa, če že, bo pa moder. Bo moder, izvoli. Sedaj pa vzameš spet CD za ravnilo in si s CD-jem takole obrišeš približno polovico kroga. To se pravi, tako, da bova dobili tak žepek, kamor bomo potem lahko zataknili kulje, da bodo vedno pri roki, pa še mogoče kakšno drobnarijo. Sedaj pa ta pol krog odrežeš. Izrežeš. Tako. Ker korajžno. Zdaj, če nimate doma penaste gume, si lahko pomagate tudi tako, da si tale žepek izrežete iz kakšnega ostanka usnja ali pa mogoče iz kakšnega koščka blaga, vendar si v tem primeru morate odrezati malce večji krog, če boste odrezali blago, da ga boste na hrbtno stran našega CD-ja prilepili. Penasto gumo pa bova prilepili z Mašo kar na prednjo stran. Tako, sedaj imava pripravljene delčke, sedaj pa bomo nanesli selotejp. Tale oboje stranski, z njim smo že delali in sicer na rob tega ležepka ga boš nanesla tako, da boš rezala takale majčkene delčke in cel rob oblepila z njimi, izvoli. Ne smejo pa biti pretanki, ker če so pretanki, potem nam pa lahko spet pa kar trdno jih prilepi, da boš potem lahko odstranila tele zgornje papirčke. Takole. In spet, kadar režemo tale oboje stranski selotej, ponavadi uporabimo druge škarje kot tiste, s katerimi režemo papir, ker na njih vedno ostane malce lepila in je fino, da uporabljamo za selotejp samo ene škarje, ker jih potem ni potrebno tako pogosto čistiti. Ampak, ko se ti ostanki lepila naberajo, jih je pa potrebno potem s kakšnim alkoholom očistiti, da bodo raztopili lepilo. Maša bo sedaj le pripravila tale žepek, še čisto malo na koncu, da nam ne bo žepek odstopil. Takole. Sedaj bova nanesli lepilo še na tole podlago in sicer tri take dolge trake. Boš ti, Maša, odrezala, sama pa ti bom takole malce pomagala, pa jih bom prilepila. Takole pa kar odreži pri penasti gumi. Pa še enkrat. In še enkrat. Takole trije tile traki bodo potem našo zgoščenko dovolj dobro držali. Tukaj lepa malce pogledaš, če sega selotejp čez, pa ga še enkrat lepo prirežeš pri robu. Tako, imava pripravljeno podlago, imava pripravljen žepek, manjkajo nama še oči in pa nos za našo pošastko. Za oči izrežeš dva bela krogca in potem še dva manjša črna krogca, pa še en mali krogec rdeč, ki bo predstavljal nosek, kar to se ne da tako pripogibati, pa si kar takole odrežeš, pa položiš takole zraven, pa izrežeš krog, lahko si ga pa prej, če želiš, tudi narišeš. Paziš pa seveda, da boš potem ta del, kamor si narisala, zdaj pa, če bo šlo, kar lepo oba skupaj izrežeš. Drugače pa je penasta guma, to sem povedala tudi že veliko krat, tak zelo prijeten material za ustvarjanje. Fino pa je, ker ga lahko uporabljamo tudi tam, kjer se včasih kaj zmoči za kakšno podlago. Mogoče bomo pa enkrat v prihodnosti iz penaste gume izdelali pogrinjek za namizo. Tudi za pogrinke je penasta guma uporabna, ker se da tudi lepo čistiti. Skratka, imava
dve beli podlagi za oči, pa sedaj na enak način izrežeš še dva črna krogeca, da bo potem naša pošastka spregledala. Se tebi zdi penasta guma težka za ustvarjanje ali tak prijeten material? Meni se zdi, da je ravno prav za otroke, kakršnih koli starosti, ker pač je mehka in... Taka prijetna na otipa, ja. Ne? In sedaj še dve majhni črni kroglici, te pa vredno ni treba risati, samo malce manjši morata biti, kot so tvoje bele podlage. Skratka, dva mala krogeca črna še izrežeš. Tako, še enega, sedaj pa bova, aha, pa še rdeč, bo nosek rdeč ali zelen, roza mogoče? Bom naredila roza. Boš naredila roza nosek, izvoli, pa še en krogec za roza nosek. Sedaj pa bova še na te delčke prilepili lepilo. Se pravi, prilepimo en delček na nosek. Pa dva delčka na oči. A sem tole odrezala preširoko? Nosek. Če boš lahko, če ne pa rajši, kar nov nosek, Maša, zreži. Pusti pa ne išči. Maša, si ga našla, super si. Takole, nosek ima, tudi tale, tele dve oči ima ta podlago, sedaj pa samo še dva majhna koščka na tele črne, na tale črna delčka. Pa še enega majhnega na drugega. Sedaj pa imava vse delčke za izdelavo. Najine obešanke, takole tole malce premakniva, sedaj pa odstraniš lepilo iz podlage oziroma iz tega osnovnega delčka, kot sva rekli. Pošlo? Bom z drugega konca poskusila. Z drugega konca poskusila. Gre, pa še dve te podlagi. In še zadnja. Potem pa si jo kar položiš tole podlago na mizo, takole, s tem na vrh in najprej položiš nanj zgoščenko. Tako, da bo pokrila to črto, ki sva si jo zarisali, da se ne bo videla. Tako. In sedaj v spodnji del prilepi še post-it listke. Malce odlepiš. Maša, takole si natančno, ker velikrat to ne moreš popravljati, ne? Zato moraš biti pri tem delu natančna. Lepo položiti. Tako. Osnova je gotova. Sedaj pa na zgoščenko prilepiva še žepek. Pazile bova, da bova prilepila tako, da bo žepek imel prostor, kamor bova lahko dali kuli. Spet odlepimo vse tele drobne zaščitne lističe. Malce več jih je, ker so tukaj drobni, zato ker je okroglina in ne moremo lepiti kar tako ravnih velikih delcev, kamor, kot smo jih lepili prej pri osnovi, kamor smo prilepili našo zgoščenko. Pri polaganju je treba biti pa natančen zato, ker ko enkrat položimo, je tole lepilo tako močno, da v bistvu ne moremo več popravljati, premikati, tako kot to lahko počnemo še pri nekaterih drugih lepilih, zato ker dokler lepilo lepo ne stisne, ne zlepi,
Ponavadi lahko popravljamo pri lepilu, pri obojestranskem selotejpu pa to žal ne gre. Zato moramo si delo kar natančno pripraviti. Je pa lepljenje z njim, ima pa drugo prednost in sicer roke niso popackane, tako kot so pri navadnih lepilih, tudi izdelek ni popackan in se zato to lepilo kar dobro obnese pri vseh, pa hitro zlepi. To pomeni to, kar sem rekla, da se nam delčki ne sušijo predolgo in da bi se nam med sušenjem potem pokvarili. Tukaj je kar nekaj teh drobnih delčkov, vendar je Maša že čisto pri koncu še enega odstrani. Sedaj bo pa spet pri tem polaganju, kot sva rekli, malce previdna, tako da bo naredila tak žepek. Pomeni, da boš lepo naredila na strani, stisnila, pa potem na drugi strani pazila, da bo oblikovan. Tako, super ti je to uspelo, vidiš? In sedaj imava žepek, kamor bova lahko zataknili, če preizkusiva, predno narediva oči kuli in bo vedno kuli na svoje mesto. Sedaj pa narediš, kje bo tale tvoja pošastka gledala, oziroma prej narediva samo še luknico s temle luknjačem, če pa nimate tega enega luknjača, samo luknico v tale zgornji del, da bomo potem obešanko lahko obesili na žebliček. Tako, nagajajo tile selotejpki. Če takole malo nazaj daš penasto gumo, boš videla, bo kar samo odstopilo. Ali pa prilepi tole učko, jaz ti bom pa tam na oni odlepila tole lepilo. Malo mogoče takole čist, ker je to tak mehek material, viš ne boš mogla veliko popravljati. Takole, pa še enkrat. Pa še tale dva majhna delčka. Izvoli. In še drugega. Da bo tale naša pošastka prijazna, ki bo čuvala kulje in listke, spregledala in pa še nosek. Tako. Sedaj pa poglejva, kako je, če bo še tale kuli takole noter zatakneva in je naša obešanka gotova. Pri koncu današnje oddaje sva. Če želite ustvariti tudi naslednjo sredo, na zgled ob 18. na VTV-ju. Nasvidenje do prihodnjič. Adio!